Zdravljeni vsi, tukaj smo v Kopru, jaz sem Toni Vodešek, olimpijski podprvak na olimpijski za mlade iz Buenos Airesa. To mi je deska, ktera mi je prisvojila tudi to mesto. To je naše slovensko morje, morje nam je okno tudi v svet. Z kajtanjem je navdušil tudi moj oče, kateri je bil eden izmed prvih slovenskih kajterjev. Jaz osebno začel sem kajtati za 7 leti, pri 12 sem začel tekmovati. To je šola življenjska, regata traja cel teden, imamo vzpone in padce in samo najboljši na koncu iz sebe in stisnejo in Toni je že večkrat dokazal, da na koncu da najboljši iz sebe. In to ga pelje visoko. Kajtanje je zelo adrenalinski šport, kateri je špica, priporočen ga vsem. Veliko potuješ, veliko novih ljudi spoznaš, ne samo fantov, tudi zelo veliko lepih punc. Gremo ponavadi na topla, lepa mesta, prepotovali smo že vse in ja, pač priporočam ga vsem, no. A za cilje me vprašaš, lejte, povem vam tako, olimpijsko medaljo za mladince že imam, zdaj naslednji večji cilj je tudi 2024 v Parizu, kjer me čaka naslednja. Toni ima zmagovalno miselnost, mislim, da ga bo pripeljala ta miselnost zelo daleč, ga je že in še ga bo.